V tej epizodi žepne znanosti se bomo spoznali s krvjo. Kaj pravzaprav je kri? Rdeča tekočina, ki priteče z prsta, ko se urežemo. To je res. Ampak kaj je kri, če jo pogledamo bolj od blizu? Kri je v osnovi sestavljena iz dveh osnovnih sestavin. Celice in plazma. Pa se najprej poglejmo, katere celice se nahajajo v krvi. Poznamo tri osnovne skupine krvnih celic. Eritrociti, levkociti in trombociti. Vsaka skupina ima svojo nalogo in vse tri so nujne za naše preživetje. Podrobneje si bomo ogledali v naslednjih epizodah. Sedaj pa si poglejmo še krvno plazmo. Kadar vam v laboratoriju pregledajo plazmo, je tole kri brez celic. Preprosto vam odvzamejo kri in jo odstranijo celice s tehniko, ki se imenuje centrifugiranje. Pri tem postopku se da kri v napravo, kjer se zelo hitro vrti v krogih. Tako se celice usedejo na dno epruvete in plazma je pripravljena na pregled. Lahko pa se zgodi, da vam morajo pregledati serum za biokemijske preiskave. Kaj pa je serum? V plazmi se nahaja en določen protein, imenovan fibrinogen. Ta nastaja v jetrih, njegova glavna vloga pa je, da sodeluje pri strjevanju krvi s tem, da se spremeni v tanke nitke fibrina. Te nitke potem služijo kot ogrodje za nastanek krvnega strdka. Torej, da se vrnemo na prejšnjo snov. Plazma je torej kri brez celic. Če pa v plazmi odvzamemo še fibrinogen, o katerem smo prej govorili, dobimo serum. To je za danes vse, v naslednjih nekaj epizodah pa si bomo podrobneje ogledali posamezne krvne celice.